Letošnji Črnfest se bo začel ta petek, zaključil pa 3. septembra. To pomeni 3 vikende in 2 tedna pestrega dogajanja za vse generacije. V glasbenem delu programa letos gostimo Dan D, ki bojo otvorili festival. Isti vikend pridajo tudi Murphy in nek mlajši band Jet Black Diamonds. Potem pa festival zaključijo zelo znani Brkovi in Krankšvester. Vmes bodo gostili mlade slovenske reperje, to so Drill, Žena in Arne, na urbani kulinariki pa akademske glasbenike z zanimivimi glasbenimi zasedbami. Srede bodo rezervirane za najmlajše. Eno gostimo City Teater iz Ljubljane, ta bo imel predstavo Jež, jež in drugo je Čarovniško gledališče Blues, ta pa bo imel predstavo Magična knjiga. Festival bo tudi športno obarvan, saj se bodo odvili turnir v odbojki, košarki ter teniški turnir. Osrednji dogodek festivala bo tudi letos urbana kulinarika, ko bodo mestno jedro spremenili v pravo kulinarično doživetje. Imeli bomo več kot 10 ponudnikov hrane in pijače. Nekako smo se poskusili fokusirati na lokalno, belokranjske, ampak imamo tudi nekaj tujih, ki bojo popestrili celoten jedilni list. Po 22. uri pa se bo dogajanje preselilo v Atri gradu, kjer bo glasbeni program Kotiček za otroke, tudi letos pa ne bodo manjkali žonglerji, animacije in podobno. Pomembno je, da povemo, da je letos Črnfest teče že 15. leto, kar je kar velika številka, glede na to, da je v bistvu celoten koncept festivala zasnovala ekipa mladih, ekipa študentov, ki dejansko niso imeli predhodnih izkušenj in je vse zraslo iz neke ideje. Organizatorji festivala, Mladinski kulturni klub Bele krajine, Mladinski center Bit in Klub belokranjskih študentov tudi letos pod sloganom festivala Dober za vse obljubljajo nepozabno doživetje.